Jaz bi želela povedati, da je res čas, da začnemo poslušati sami sebe, v svoji biti, slišati svoje občutke, te prvotne, ki nam pravijo, kaj si želimo in kaj bi radi dosegli v življenju. In da začnemo poslušati tudi druge in jih sprejemati točno takšne, kot so. Ter da si med seboj pomagamo, kaj ti drugemu lahko pomagamo in potem bomo v svetu začeli delati spremembe, ki jih svet potrebuje, da bomo vsi bolje funkcionirali in delovali.